Čau vsi, Denko tle in dobrodošli nazaj v Minecraft Survival. In kot vidite, se mi je meč lihkar zlomil, zato ker smo tukaj spodaj v zombie grinderju. Ne vem, če se me sploh kaj sliši, ker to je zelo, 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 zelo glasno. Lahko tudi opazite, da sem na levelu 51 in zdaj se mi je še sekje razlomila. A imam tle kaj, lopato imam, carsko. Oj. To je totalno absurdno. No, danes imam kar neke stvari v planu. Še ta lopata je šla. Prvo, dosti cajta sem bil tukaj spodaj v zombie grinderju. Mislim, da v tem svetu, okej, je že dan 106. Vidite, tam local difficulty tle. To tukaj, ne. Piše 105, ampak v bistvu je dan 106, zato ker začneš na dan nič. V glavnem, to sem dosegel. Ogromno sem grindil tle spodaj levele, zdaj smo spet na levelu 51. In imam že vse več ali manj do potankosti začarano, samo še treba je skombinirati par stvari in pa na vsem rabimo še mending dobit. Pa imam tudi to knjigo z Density 1, to je za macolo urok. Dobil sem to na enchanting tablu, preden sem vedel, kaj sploh so tevi novi uroki, tako da sem dal gor. Ampak zdaj ugotavljam, da ja, ni tako pomembno. Ampak bomo obdržali. Imam tudi golden hlače za v nether, za pigline mirit. Tako da dajmo skombinirati vse to, dobil sem smite 5 in vse to na meč, dobil sem silk touch verzijo krampa, ki ga bomo zdaj pretvorili v efficiency 5. In imamo tudi sekiro in lopator, lopato bomo tudi skombinirali, da bo efficiency 5, tako da adijo vsem levelom, pa nov ščit sem si naredil, zato ker ta tukaj je samo še 4 udarce sposoben prejet. Prejen se zlomi. Tako da dajmo to zdaj skupaj, 13 levelu za to. Mimo grede, stisni like, če ta video pride do 1000 lajkov, bi bil zelo vesel in mi s tem tudi sporočite, da še hočete naprej to serijo v čim hitrejšem speedu nalaganja, ali ko bi temu rekel. Zadnja epizoda, vsaj zdaj, ko to snemam, še ni na 1000 lajkih. Tako da ne vem, malo šejki smo. No pressure. Pa naroči se, ani zastojnje. Če stisneš zvončka sploh, si obveščen, dobiš obvestilo vsakič, kaj je nov video, stream, short, karkoli. In mimo grede, nekateri boste veseli nad to referenco, ampak meču bomo dali ime Opustošinator. Veš kaj, dali mu bomo ime Opustošinator 9000. Baby. Leto beštijo. To je dobesedno perfekten meč. Perfekten meč, samo še mending rabi. Nemo skombinirati silk touch krampe. Dobro, fortune kramp je obokatinator 3000, silk touch kramp bo, dajmo simple, svilator 3000. Nice. In iron pickaxe se lahko gre solid. ne, smo veseli za vas servis, kaj nam je opravil, ampak zdaj imamo bujše materijale. Pa še lopata, zato sem pripravil tudi že ime, evo, ekskavator 2000. Pol imamo še Lok Agresivator 5000 in Sekera bo dobila svoje ime, ko dobimo Silk Touch za na njo, najverjetneje. A ja, pa evo, še škornje treba skombinirati. Okej, to je 5 levelov, to je 31, seveda bomo v tem zaporedju, ker je cenejše. Damo seveda še Protection 4 na njih, tako da to bojo perfektne škornje, edino pač manjka še Soul Speed 3 pa Mending, ne. A oklepu ćemo tudi dati ime po nekih aturih, ja, zakaj pa ne? Evo, Uspenjator 4000. Bojo škornji, bum. Preostal oklep, koliko stane z ga premenovati, ne toliko dosti, ampak ne vem, bom počakal, da dobimo bom počakal, da dobimo mending, gor da nam lahko hkrati dal mending knjigo, pa še preimenoval, da ne slučajno kaj tu expensive vratalo. In ta železen oklep bomo lepo upokojili in ga obesli na stojalo. Še vedno imamo več kot en stack diamantov, 75, če smo natančni, pa še več lapisa sem nabral. A ja, pa mogel sem iti pogledat posnetek za nazaj. Ampak mi je dejansko uspelo iti nazaj v jame in rešiti unega psa s črnim oklepom in ga peljati domov. Ta tle je pa prišel z nami, prišla, ta smo rekli, da je punčka, ne. A ja, shoutout komentarjem na zadnji epizodi za vse carske predloge za imena. Kdo je predlagal, da punčke dajemo ime Vulkanska eksplozija? Oziroma, veš kaj, dal ji bom ime Vulkanski izbruh, evo. Fantek, kaj je na otoku, zdaj trenutno se bo klical pa kremšnita. Kot smo rekli, ne, tisti, kaj je dejansko grozen tak, kaj hoče kri, bo imel cukrček ime, ne, bo tako kremšnita se bo klical. Taka je pa zelo prijazna, kaj ne bi škodila muhi, se bo klicala pa Vulkanski izbruh. Okej, Vulkanski izbruh, gremo gor. Aj, čekaj, veš kaj, grem še te zombije po tamani, da dobimo še neki levelu nazaj. Otle dole je rave žurka, se zabavate, slišim. O moj bog, glasba za moja ušesa, glasba za moja ušesa. Damn. Okej, ja, nemo spraviti vse to, krompr. Ogromno oklepa sem dubil. To leveli se kar vnašajo noter in vnašajo, kar prhajajo. No in koren pojest. Korenček. Da je to, še kar prhaja. Ja, zdaj samo še tako
ščit rabimo začarat. Unbreaking trip amending, gor bi rekel. Ne, železno oklep me ta dol. Železno oklep smo namreč rekli, da bomo upokojili. Okej, pridi vulkanski izbruh, gremo domov. A ja, pa nerdil sem nekaj pred to epizodo, ki bi verjetno mogel že pred ta zadnjimi nerdit. Šel sem v editor za svetove od Minecrafta, pa dal svet noter, ta naš svet. In dobesedno zbrisal vse čanke, v katerih smo že bili, ampak nismo nič gradili v njih. Tako je zdaj svet dosti manjši ratu, dosti stvari se je resetiralo in odgeneriralo, če tako rečem. Med s tem, ko poskušam najti izhod, tukaj je. Bilo že nekaj cajta, odkar sem bil tle noter, evo. In seveda to, da so čanki resetirani, vsi razen tisti, v katerih smo gradili, pomeni, da se bojo stvari iz ta novega updata sponale malo bližje domu, ko bi se če ne. Če ne bi rabili spet potovati 5000 kock proč od spona, tako ko smo za ta nove pse dobit. Tako da to je fajn. Naro, koliko zdaj stavimo, da je noč? Veš kaj, jaz bom kar postavil po... Seveda je, vedno je noč, kadar prihajam z globin, stari. Dobro, da sem imel poslo, ker če ne bi nas spet pričakal otok poln pošasti. Rabili bomo tudi več lusk od pasuca, ker jih imam samo še 24. Izkazalo se je, da rabiš tako ful za popravljati pasi oklep, če ga vzameš s sabo na avanture. To mi gre na živce, zakaj mu ne moreš samo mesa dajati, zakaj more oklep prejemati škodo? Okej, ti boš komplicirala, ne, zato ker je voda. Hopsasa, daj se prosim teleportiraj sem gor, hvala lepa. Come on, daj teleportiraj se, rotim te. Okej, ratalo. Hvala za sodelovanje. Vulkanski izbruh. Nemam te zdaj spraviti v čoven. Zakaj si šla v vodo? Okej. Se pripeljamo čoven do tebe, bo prišla gora k Mohamedu, kot je pregovor. Okej, dajmo zdaj vse to posjokat, da ne les zagnije, ne. Pa začnejo rast školke po njem, lune, veš vune, ki pridejo ta majhne. Pa alge pa to, fuj. Zanimivo zgodovinsko dejstvo. Angleška mornarica, tako nekaj 100 let nazaj, je začenla na svoje lesene ladje dajati, ne vem, ali bron ali bakr na tisti del, ki je pod vodo, tako da potem les ni strohnel, niso začenile rast alge na njem in so ladje pole ostale hitre v vodi. In tako so imeli ful hitro ladjevje in so lahko dominirali na morju. Evo, vsak dan se kaj novega naučiš, ne, za tiste, ki niste to mogoče vedli. Pogrešam en kost lesa, kam je šel? Imel sem jih 64. Tam je. Ja, poberemo nazaj na poti k otoku. No, zdaj, ko smo resetirali čanke, mislim, da se je resetirala tudi vas, ali sem pazil, da... Ne, mislim, da za vas sem pazil, da se ni resetirala, zato, ker tam smo trepali par villagerov v hiše. Ampak v glavnem danes bi rad šel v vas, ali eno od vasi, ki jih poznamo, in v njej najdu kartografa. Okej, zdaj idemo paziti, da ne ubijemo vulkanskega izbruha. Evo. Pridi gor, prosim, dajmo sklopiti to. F3 plus B, če ne veste, za hitboxe. Okej, zakaj delaš piruete na jamborju? Ne jamborju, po molu. Jambor je nekaj druzga. Si se ustavila? Okej, samo odhotla se je otrest vode, carsko. Živo krava, pred tabo bom pojedu tvojo sestro. O, kako zaskrbljeno me je pogledala. Zakaj mi zdaj slediš? O, te krave so čudne, ej. Ta krava me bo verjetno probala umoriti, kadar bom spal. Evo, vulkanski izbruh in kremšnita, nazaj skupaj, kako lepo. Ja, zanimivo dejstvo, ne, kremšnito sem mogel iti rešiti v jame, preden sem resetiral čanke, zato ker nisem bil siguren, kje točno je, da ne bi slučajno lih tistega čanka resetiral. Če vas zanima, kako se čanke resetirati, mogoče vam naredil short, napiši v komentarje, če to hočeš vedeti. En short tutorial. Dobro, prvo ko prvo, dajmo narediti 100 jalo za uklep. Zato rabiš kaj palce, pa sem zdaj 7 palc, ne, ali 5 palc in rabiš tisti smooth stone, ne. Zato je seveda cobblestone treba dvakrat spečti, da najprej rata stone in polega še enkrat, da rata smooth stone, jej, zelo nekomplicirano, zelo mi je všeč. Ne. In pa mislim, da tega ne moreš delati v Blast Furnace-u, zato ker pač ni ruda, tako da to je tudi full fine. Dejo narediti še cartography table, zato rabiš les pa papir, če se ne motim, ne. Ja, pa še te smooth stone slebe dejmo narediti, ki je zdaj armor stain, evo tukaj je. 6 palc rabiš, cool. Evo ga, cartography table. Tebe dejmo zaenkrat sem postaviti, upokojimo železni oklep, ki nam je zelo dobro služil, nas zaščitil pred gotovo smrtjo parkrat. A je še kaj, kar rabimo? Hočem kartografa in... Ne bilo slabo dobi kakšna librarija, ne. Tako da dejmo narediti neki knjig, kolikor jih pač lahko, pa dejmo narediti bukošelfe. Evo, tak. Und jetzt, rabimo slebe. Daj mi slebe. Uja,
Ademiji, ki je evo tle. Tri elektrni, nice. Danes se pa ne kopate, a krave, da? Danes se pa sončite na pečinah. Ja, ja, A ja, te štenge nekakšne sem naredil, ne vem, če sem to omenil. Ja, neki papirja bojo 100% hotli villagerji. A imam kaj emeraldor? Imam jih kar dosti, actually. Carsko. Sonce zahaja. Dobro, vse mi bomo itak na odprtem morju, tako da... da bi čoven. Da sviram kot Beethoven. Kje je že bila vas? Mislim, da tle nekje. A ja, verjetno proti 0-0, ne? Nekje blizu spona je bila. Poslo mamo, carsko. Dobro, zdaj da povem to skrivnost, po kaj sploh hočem iti v village. Še prej pa pogledajte si najjače merch na braskvad.si. Imamo zdaj znižanje na vse moje izdelke, na vse denko, majce, kapce pa hudije z vsemi tam mojimi dizajni. Imamo 15% popusta v proslavi za doseženih 30 tisoč naročnikov in sicer do nedelje 14. julija. Tako, do takrat imaš super priliko za se zrihtati s 15% popusta Denko merch, če te zanima, tako da poglej si na brahsquad.si/collections/denko, tako da link je tudi v opisu in bom pinil v komentarje, če se spomnim. Zdaj pa po kaj gremo v vas? Seveda po librarijene z lektorni, to ste zagotovo že razbrali, pa po kartografa, zato ker hočem dobiti zemljevid, ki nas vodi do Trial Chamberja. To je ta nova generirana struktura, ki so jo dodali v ta zadnji posodobitvi, 1.21. Pojdimo spat na plažo, to je definitivno zdravo, se bomo nadihali iz svežega zraka s soljo. No in v teh Trial Chamberjih lahko dobiš en kup carskosti, a je to beseda? Verjetno ne. Ok, medtem ko sem blebetal, sem šel še bolj proč od 0-0. Koordinat, to ni fajn. Veš kaj, bomo kar jump cut naredili, tako da se vidimo, ko dosežemo obalo, kjer je vas. Evo nas, to je vas. Zdaj bomo imeli špas. In fact, zna biti kakšna mačka, tako da dejmo ubiti par nedolžnih lososov, nič hudega slutečih, tako ko en medved, ne. Če bo slučajno kakšna mucka za udomačit. Jo pol lahko lepo spravimo v čoven in imamo itak direktno pot po vodi do otoka nazaj. Tako da ne bo problemu s prenosom. Tudi ne bi bil problem prenašati villagerja v bistvu. A ček, se mi zdaj ponovim, lahko imaš čoven na povodcu ali nekaj tazga. To je kar game changer. Evo, deset trip. Tako. Gremo sedaj v vas, nekaj sugar cane-a več sem tudi nabral na poti sem. O, pa tam ga je še več. Evo, villagerji, kje ste mi, bratje? Ful se namaste. O, nisem naredil motike, tisto bi tudi lahko. Pa ne vem, zakaj sem Fortune 3 kramp vzel sabo, tega ne li hrabimo na sebi vas cajt. Ja, še več sugar cane-a. Tako, tako. Dobar dan. Dobar dan, villagerji. Tle sem posla. Zgleda, to vas sem po nesreči resetiral, ka ne vidim nobenih hiš, v katere bi že zaprl villagerje. Oživo. Čakaj, ti bi pršil ful prav, ka jaz imam tone in tone gnilega mesa. Iz zombi sponerja. Mickina bebeka, waaak. Upam, da zrašteš v produktivnega vaščana. Da mi boš lahko dobro služil, če preživiš. Ta svet je kar krut konc konc. Dobar dan, gospod. Veste kaj, vem, da hočete biti kovač, vaš oče je bil kovač, njegov oče je bil kovač, ampak vi ne boste kovač, vi boste kartograf, ok? Vi boste geograf, geolog, whatever. Hoče smarag, te hoče papir, dobro, če ti dan to... Neč lih dobrega tle. Se mi zdi, da ni zagotovljeno, kda... A kar šel boš, še? Ok, ne boš ti geograf, tudi prav, ti dam blast furnace nazaj. Si iz silu, prav, dobro, kje je kdo drug. Tebe imam na piki mimo grede, od zdaj naprej. Ta tukaj je preveč dragocen. Ne, ti kar noter osta. Jaz bom vzel del tvojega templja, upam, da nisem s tem razjezil kakšnega boga, in te zablokiral noter. Kruh, pa jabuka. Skrinjo bom tudi vzel. Evo, ropar denko že na delu. Dobro, gospod, vem, da ste bili... Na seznamu, da boste mesar, vaš oče je bil mesar, vaš deda je bil mesar, ampak vi boste kartograf, tako da vam pa ta usoda ne uide, tako da tako bomo naredili in tukaj ne bi smel imeti možnosti za pobeg, čeprav me skrbi, da ne bo kak zombi ga sklatu. Veš kaj, ka imaš te dve bale se na lih prav za te zablokirati z njimi. Tak. Ok, gospod, vam bom vzel ta smoker, meni bo pršil bolj prav ko vam. In vam bom podaril to kartografsko mizo. Takoj je dobil nov poklic, še monokl si je iz niča izdelil. Ok, dej mi te dve stvari, dej mi to.
What a deal, to je prvič, da sem v tem svetu menil z villagerji, zanimivo. Ugotavljam, da moje kapacitete niso bile lih najboljše. Dajmo si še več papirja narediti, da bo dovolj za eno menjavo. Se bojim, da bom rabil Fletcherja, da lahko dobim smaragdov preko menjave s palcami. Ta drev tukaj mislim, da ne bo noben pogrešil, glede na to, da je sredi ceste, vam delam uslugo. Tako da zahvalite se mi, ni zakaj. Kje je zdaj kak kandidat za ga spremeniti? O, tam je celo družstvo. Halo? Ti si tudi kartograf? No, zdaj imaš rivala v mestu, tako da sorry za to. Veš kaj, najboljše bo, če jaz samo grem nazaj do zombi spawnerja in poberem vse gnilo meso, ki ga lahko nesem s sabo. To nam bo olajšalo delo. Pa bom pobral še par perez, da naredimo tisto mizo za Fletcherja, da nam bo palce menjal. Ti boš tukaj, a boš ti, upam, da zrasiš še danes. Ali pa samo pejdi v in pusti, da eden od odraslih gre noter, hvala lepa, bom dal sem noter palce. Pa vse to, kar ne rabimo, evo pa ribe, evo smaragde, lekterne pa knjige, pa to vse, kar bomo mogoče rabili tle. In pejte domov, prosim, ja. A, ti si tisti, ki ga imam na piki, dobro, tebe bom tudi trepil sem noter. Pa veš kaj, ti boš pršil lepo z mano, okej, ti boš pršil, jaz te bom to pobral, skori sem ga udaril mimo grede, to bi ga razjezilo, pa golema tudi. Kje si zdaj ti, jaz grem spat, jaz, pa hidrirajte se zdaj, kaj je poletje, pa je vroče. Kaj me boš ti gledal, ko spim? Pust me na miru. Kje je zdaj, ou, čakaj, klerik, ni več klerik, zato ker sem mu vzel to stvar. Okej, eden naj pride v čovn, prosim. Ja, boš ti pršil? Ja, sledi mi. Ostani tam, ker si, lepo te prosim. Joj, tebi villagerji. Okej, najlepša hvala za sodelovanje. Tebe bom peljal, pa te bom trepil pod jamo, ne boš nikoli več videl sonca. Te peljem v svoj zombie grinder in ti boš ratil moj klerik villager, okej? Da boš bil dobesedno zraven tam, kjer pač dobivam gnilo meso, da te bom lahko trgoval v realnem času, okej? Zdaj, zraven tebe bojo neprestano zombi, ampak se ti ne bo treba bat, ne bojo te mogli dosežt, razen če ne gre kaj narobe. Te zdaj že mentalno pripravljam na to, a me razumeš, villager? Dobro. Leko zaskrbljeno me gleda, razmisla, če bi mi vzavil vrat in samo poskušal splavat. Ampak villageri na srečo nimajo kapacitete za umor, za razliko od mene. Dobro, se vidimo doma! Gospod villager, razmišljam, da bi vas kar na otoku pustil, ka mislim, da ga bo nemogoče spraviti tja noter še pod vodo, že s psom je težko, kaj šele s svoje glavim vaščanom. Tako da ga peljmo na otok, ne skrbte, gospod, varno je. Ne prisežem, ampak bom poskušal vas obvarovati, okej. Okay. Sem ga kolikor toliko osvetlil, tako da upam, da se nič več ne more sponati. Okej, okay, F3 plus B za hitboxe. Ne se poškodovati, prosim, ne se ustrašiti. Dobro. Daj mi čovn nazaj. Danke. Ok, prej gor, prosim, pridi gor. Daj no, pridi. Dobro, vsaj plavat zna kolikor toliko. Ker rabiš pomoč, rabiš rokavčke. A po tisti strani bi rad šel? Dobro, naj ti bo. Ne poskušati nič smešnega, ok? S tukaj ni izhoda, mislim, da čovna ne znaš voziti. Ja, tako, ja. Va, kako si priden? To je najbolj priden villager vseh časov. Slavne zadnje besede. A ja. A ti bi kovač rad bil, ha? Zato je bil tako priden, hotel je iti do Blast Furnace-u. To žal ne bo možnost zate. Te bom začasno zablokiral, okej, okay, in kako zdaj to narediti? Evo, tako bomo naredili eno kučico, ne? Definitivno ne zgleda ko zapor. Evo, kremšnita, prosim, malo se umakni. In, o, sem še mislil gre tja. Evo, razbili bomo te stvari. Da zgubi službo. Evo, zavod za zaposlovanje je tukaj, gospod. Ja. No, ne lih tako. Te villageri, bro. Ne, come on, man. Tako, ja, tako. Ne. Ja. Skorej. Okej, hvala za sodelovanje. Najboljš, da mu damo eno loputo, da ga ne zombi, baby zombi ubijajo. Malo težko boš dihal tam, ampak to je za tvoje dobro, verjemi mi. V bistvu dajmo mu še eno loputo, da bomo lažje dostopali do njega. Kako bi zgledalo, če mu dam ta znak? Ja, le to zgleda ko ograjca za njega. Ma ja, ma prav fajn, stari. Dobro, ohrani to, prosim, v mislih, jaz bom se malo razpakiral. Pa Blast Furnace lahko nazaj postavim. Jaz moram nujno narediti neko hiško prej ali slej.
Edina stvar, ki sem jo zgradil, je tisto tam, od ta lepših zadev. O, čekaj, sej imam tukaj nekaj rotten flesha. Evo, rotten flesh. Daj mi smaragd. Hvala. Zdaj boš zavedno klerik, tudi če ti vzamem brewing stand. Tako da to je super. Skočim, auč, skočim zdaj nazaj. On ti lahko tudi ender pearle menja, je tako? To je carsko. Ali moraš ti njemu da... Ne, sem zdaj, on tebi menja ender pearle. Ne vem, vem samo, da so ful uporabni cleric villageri in da so zelo podcenjeni za to, kar lahko naredijo. Če so ti všeč cleric villageri, stisni like. Pa veš kaj, napiši v komentarje, kjer je tvoj najljubši villager. Mislim, če gledamo praktičnost, je itak daleč najboljši librarian, torej knjižničar, ki ti menja zažarene knjige. Ampak tako, po dizajnu ali pa kjeri poklic bi ti rad imel od teh, ki imajo villageri. Meni se zdijo te kleriki tako zanimivi, oni njihov poklic je kaj, da opravljajo rituale, kaj, žrtvene darove Minecraft bogovom ali nekaj. To je kar metalsko, je. Mogoče oni žrtvujejo vaške mačke, ali pa oni priključijo goleme s svojimi molitvami, ali nekaj. Dobre, daj mi vse gnilo meso, vse, ki ga lahko nosim, čuj. Tak mi, daj. Tak, ja. Okej. Pa še več ga lahko prenašam, če samo, evo, to ti ščit vržem ven, pa tega dam gor, pa evo. Še več gnilga mesa. Evo, tukaj ga bom vzel. Odlično. Po mojih izračunjih bo to en par smaragdov vsaj. Na en steg gnilega mesa dobim dva smaragda. Mogoče bo to tudi malo podcenil, kadar naredim dovolj nakupu pri njemu in ratam njegova najljubša stranka. Jaz bom tukaj ravno naredil štenge. To boli toliko skakat. Nazaj do otoka, nazaj do otoka. Še rajš bi ga imel tam spodaj pri sponarju, ampak preveč frka za ga spraviti tja. Bi ravno delati cel tunel tak, da lahko gre po suhem dol. Pa lahko še več villagerov spravimo na ta otok. V bistvu samo še enega rabimo, pa jih lahko začnemo že pariti. Pes, ne me tako gledati, prosim. Bi te rad z veseljem na hrano, ampak jaz hočem smaragde. Ti itak si jedu zombije tisti dan, ko smar udarila. O, to je to? Okej, cool. A zdaj se boš level upil, ali... O, ja. Zlato za smaragde, lapis lahko zdaj dobiš, tako da imamo zdaj neskončno lapis za basically, pa redstone. Dobro, med tem, kad čakamo, da res toka, dejmo nahraniti krave. Evo, kje ste krave? Prije, še ti sem, tudi ti boš jedla. Evo, evo, veš, tjeri ste srečne izbranke. Ti boš s tem in ti boš z njo, evo. Ja, in imamo dve kravice več, kako lepo. Zaenkrat imam polne žepe zrezku, tako da ne rabimo še ubijat, a ne. Ti si že restokul, ne nisi. Evo, dejmo to malo prespat situacijo, ne, pa mogoče bo zjutru resetiral. Sem zdaj posle ne rabi med, ne, da resetira, a okej. Sem zdaj oni resetirajo trade dvakrat na dan, ampak ob določenih urah, tako da bo treba malo počakat. Evo, sem naredil še eno to zadevo, tako da po moje najbolje naredimo še en trip u vas. Odejmo to drevo posekat, manjka mi smreku v les. Res upam, da danes dobimo Explorer zemljevid za Trial Chamber od kartografa. Upam, da nas ne skema in ga ne ponuja in ponudi samo, ne vem, Woodland Explorer map. Zato, ker bi res rad v naslednji epizodi po možnosti že šel v Tricky Trials pogledat, kaj dogaja. Kako hitro zdaj gre s to sekjero, ta sekjera je mašina. Taka beštija. Evo, posadimo novo drevo, da bo zrastlo hitro, hitreje. In da sem slišal glug, a to pomeni, da si resetil. O, ja, legenda, ti si moj goat. Kako zadovoljive zvoke, da je. Kot otrok na Božič. Vesel, da dobi gnilo meso v svoje žepe z nekega razloga, ne vem zakaj. Mogoče hoče eksperimentirati z njimi in ustvarjati zombije ali pa nove ljudi ali neki. Veš kaj, se ne bom spraševal, bom pač ga pustil, da kuha. Evo, še ta lapis trade sem naredil, tako da vidimo... Kaj pa to? Kaj delaš mojemu psu? Male krave bulijajo kremšnito. Imaš srečo, da ga ne pošnem nad tebe, ka nimaš še dovolj mesa na sebi za slasten hamburger narediti. O, le, že znižil cene. Legenda. Legendarn, stari. Glowstone menja, to je insane. In pa zajčje noge tudi jemlje, kar je zanimivo. Dobro, pojdimo s totimi 40 smaragdi, emerald, smaragdi, ja. Nazaj v tisto vas, dejmo še spraviti fortune kramp, kaj ga ne li hrabimo. Ti lahko reš sem. Upajmo zdaj na Trial Explorer map. Grem zdaj v pravo smer, evo, proti 0-0, to je proti tja, yes. Dobro, bomo naredili še en jump cut in se vidimo nazaj v vas. Evo, villageri, vaški junak se vrača, da ugrabi še enega od vas. Ali ne ugrabi, ampak
vzame s sabo na pustolovščino, ok. Ne nujno s privolitvijo, ampak tudi ne, nisem slišal takde. Pa je tako, imam denar s sabo. O, ja, no, to je tista, tisti oskrunjeni tempelj, ki je ostal brez duhovnika, tako da... Znam biti, da bojo zdaj bogovi jezni na to vas in bojo poslali zombi hordo, da jo uniči. Jaz ne prevzamem nobene odgovornosti, mi je pružal. Ta vrata so napo odprta, cool. Dobro, tle so vse moje stvari. Gdje je sad ovaj gospodin? Ko smo rekli, da bo, ko se mu reče, kartograf, ti nisi to, mogoče zapri vrata, da ne pridejo baby zombi, sam rečem. Ja, točno, tam sem ga imel, kjer je ograda, evo ga, že dela svoj poklic, kako lepo to videti. Evo, gospod, tukaj sem, daj mi zdaj, zemljevid, to je velik skem, ampak okej. Okay. In zdaj imaš, Ocean Explorer map. To mi je rahlo sas. Pa sem tudi dokaj siguren, da imamo en Ocean Monument tako malo proč od otoka. Tako da to je še posebej neuporabno. A, si šel na svež zrak, no, naduhaj se ga. Ja, ti kar frajer, skamer. Mislim, da vam ravno nekoga drugega zaposliti. Tako da ti, evo, prost si, nazaj svoboden. Pazi, da te zombi ne pojejo, ne. Pa še eno to mizo bom ukradil. Ja, papir, nice. Okej, to dej mi to sem, veš kaj. Nočem med tukaj nič. Ti... Ti imaš neč. Dobro, enega od vas bom rabil vzeti s sabo, tako da prosim, brez preveč upiranja. Kdo bo zdaj, koga pošljete v ogen, he? Se bom dobro ravnal z vami. Bom pozvonil z zvoncem in tisti, ki gre najbližje vodi, tisti bo moj. Kje je zvonc? A, tle je zvonc pri posušenem vodometu. Ne, tebe ne bom vzel, ker imaš poklic. Ti, boš ti? Mislim, da boš ti. Ja, o, ta gre točno v mojo past. Ja! Zdaj rajem samo narediti potko. Ja, to spremljajo to normalno zemljo. Tak. In pot do odprtega morja je odprta. Smo v vodi. Čovni so nekaj najboljšega v Minecraftu, kar se tiče transporta entitet. Dobro, zdaj, ko imamo dva villagerja na volju, mislim, da bom jaz še pred naslednjo epizodo jih sparil, da dobimo še tretjega, tako da bomo začeli malo širiti populacijo na našem otoku, ne? Da ne bom jaz edini človek tam. In bomo poskušali dobiti kartografa, pa po možnosti pojde še kakšne librarijana, da dobimo mending knjigo. Razen tega se nemam preveč sekirov v tem svetu z villagerji, nemam nujno delo v nekih podzemnih briderjev, tako je na Botcraftu. In prej ali slej upam, da lahko gremo v kakšen trial chamber, ka tisto mi je ful všeč. Zna biti ena od mojih novih, najljubših struktur v igrci. Tako da, če se tega že veseliš, stisni like, kot sem rekel, gremo do 1000 lajkov, ali pa še več, bi bilo sva dobrodošlo. Villager, pozdravi gledalce. Pozdravi, daj no, daj, pokimej vsaj ali neki. Kam gledaš, kaj je tam? Kaj si gledal pajka? Se bojiš pajku? Zdaj gleda v vodo neki, je vedel kakšno zanimivo ribo. No, v glavnem, lepo se mejte in salato pojete. Pa naročite si tudi, pogledajte si merch, 15% popusta do 14. julija na Denko izdelke. Praskot.si, link v opisu. In se vidimo. A sem že rekel, lepo se mejte in salato pojete? No, zdaj sem nekaj kar že vsaj drugič, tako da... ja, fajn se mejte. fajn se mejte. Malo sem rastresen. Uživajte. Adios, pa se vidimo.